dosti krat, ko gledaš urgenco in podobne serije, vidiš nekaj takega. Sicer dost močan tip, stoji zraven pacijenta, ki leži v višini njegovih bokov, masira srce pa še govori po telefonu. Ne vem, mogoče, če hodiš dovolj na fitness, se da tudi na ta način. Mit. Masaža srca je namreč zelo naporna stvar. Pravilno jo izvajaš tako, da se na človeka nasloniš težo celotnega telesa in pritiskaš. Pri masaži srca odrasle osebe naj bo globina stisa 5 do 6 cm. Jep, to je kar globoko. Naj te ne bo strah. Če sta dva, predlagam, da se izmenjujeta, ker nobena od nas ni v takih kondiciji, da bi to lahko izvajal cel dan. Ampak če izvajaš pravilno, lahko rešiš življenje. 17, 18, 19.